Utanför nyorna bitte så svaj zdravje. U zadnjem času se zdravo prehranjujem, veće linjave, uvedujem se sitenje meso, zadnjem čas šparglov i hrvim trikrat na dan. Prehrana, v zimskem času pa malo večje rekreacije. Tako ste pa zadovoljni slovenskim zdravstvom? Več pozornosti do bolanega človeka, do starejšega. Torej, primarno rav, primerno zdravstveno nego. Jaz mislim, da zdravniki dobro delajo, da je pa lahko čakalne vrste zmanjšano, s tem je boljše pogoje za bolane in starejše ljudi. Zanima me pa, kako mislite, kako se bo razpletla današnja tekma? Ja. Upate napovedati končni rezultat? Ako bi bil neodločen, ali pa zmaga nasprotnikov, ne? Kombinacijo. Tako da, trenutno kaže zmaga nasprotnikov, ne? Tam se, mislim, zjemno posredovanje.